Cenjene gledalke in gledalci, v začetku meseca junija se bodo državljanke ali se bomo državljanke in državljani odločali o politični prihodnosti na volitvah v Državni zbor Republike Slovenije. Na televiziji AS bomo spremljali dogajanje v deželi ob Muri, posebnih oddajah o volitvah, kjer se bomo pač predstavili tudi kandidate posameznih političnih strank. V današnjo oddajo kot uvodno pa smo povabili dva državna poslanca, ki bosta bržkone tudi kandidirala na naslednjih volitvah, vendar s enim samim namenom, da vas, cenjene gledalke in gledalci, bolje seznanimo z delom in poklicom v državnem zboru oziroma poslanca državnega zbora. Takole pozdravljam na moji levi gospoda Jožefa Horvata, Nova Slovenija. Dobar dan, lep pozdrav. In pa gospoda Franca Jurša, poslanca Demokratične stranke upokojencev Slovenije. Lep pozdrav. Veliko imata ravno skupnega, tudi oba poslanca, zato nekaj tistih stvari, ki vas združuje, pa tudi nekaj tistih, ki seveda ju ločuje. Namreč oba dva sta približno istih let, zmerna politika, kot znamo, ki znate prisluhniti tudi na sprotni strani, in pa seveda oba dva sta člana številnih odborov in komisij v državnem zboru, o tem bosta seveda več povedala vidva kasneje. Gospod Franc Jurša, tudi vodja poslanske skupine Desusa v tem mandatu. In oba dva trikrat poslanca v državnem zboru. Gospod Jože Horvat je pričel malo prej kot Franc Jurša, med mest niste bili v parlamentu, se pravi, sedaj pa dva mandata zapored, gospod Franc Jurša pa kar trikrat zapored v državnem zboru. In zakaj? Pogovor, ki ne bo tekel o politiki, niti o tem, kaj ste dobrega storili ali niste dobrega storili, ali in drugi, pač pa o tem, da predstavimo dan, delo državnega poslanca. Večina ljudi še zmeraj misli, da je pač sedenje v poslanskih klopeh, pa dvigovanje rok, edino delo, ki ga počnete v državnem zboru, pa seveda temu ni tako. Zato bi želeli pred oddajami, ko bomo predstavili kandidate, seveda izvedeti tudi sam, kako poteka delovni dan, kaj je tistega lepega, kar daje poklic državnega poslanca še bolj nekako prijeten in pa seveda kaj je tudi tistega, kar bi morda radi zamenjali oziroma ni lepo. Torej, gospod Jože Horvat, vaš dan v Ljubljani, če že niste na poti, moramo že tudi to povedati, da ste ločeni od družin, ker ste večinoma večji del tedna v Ljubljani, potujete v ponedeljek zjutraj, kakorkoli, in potem se verjetno pričenja delovni dan, že takoj po prihodu v Ljubljano. Ja, res je. Prvič sem bil izvoljen v državni zbor leta 2004, na prigovarjanje mnogih prijateljev, seveda potem sledil pogovor znotraj družine, ker družina je tista prva, ki ti mora dati zeleno luč za ta nek novi poklic, prav ste rekli, poslanec je poklic, je zelo zahteven poklic. In volivci so mi leta 2004 torej prvič zaupali, da jih predstavljam v državnem zboru. Glede na to, da je razdalja od mojega doma in državnega zbora natančno 200 km, imam po zakonu o poslancih pravico, da imam tudi v Ljubljani službeno stanovanje. To je samo pravica, seveda vse stroške najemnino plača poslanec sam. Tako da sem jaz praktično v Ljubljani 5 dni, včasih tudi 6 dni v tednu. Delovni dan, kako se začne, približno o 7:30 sem v službi, potem je dan, praktično vsak dan zelo dolg, velikokrat še odmeve pogledam v svoji pisarni, imam pač to srečo, da imam tam kot predsednik odbora za zunanjo politiko tudi televizor, da pogledam, kaj se je pravzaprav ta dan zgodilo, pa o čemer nisem bil informiran. Veliko gradiva je potrebno, da vsak poslanec preštudira, da se torej pripravi za seje odborov. Vsak je član 3, 4, tudi več odborov in na odborih je seveda veliko materije, veliko točk, ki jih je potrebno obdelati in se v njih odločati.
In informacija je tisti bistveni element v procesu odločanja, tudi parlamentarnega odločanja. To pomeni, da mora poslanec dobiti čim več informacij, čim več preštudirati, pa ne samo tisto, kar piše v zakonu, se morda tudi pogovoriti z drugimi, tistimi, katerih, ki jih ta zakon eventuelno tangira, se dotika, da potem bolj kredibilno razpravljaš in potem tudi, da se pač odločiš. Jaz se vedno odločam po vesti in upam, da vedno pravilno. Je pa dejstvo, tudi poslanec v svojem poklicu kdaj naredi tudi kakšno napako. Seveda, to nas vse spremlja. Zdaj smo samo ljudje. Franc Jurša, podoben delovnik, verjetno, morda malce drugačen ali pa ne. Kaj je bilo pravzaprav najtežje, ko ste se privali na ta poklic oziroma delo državnega poslanca? Kaj je bilo tisto, ko ste iz Prlekije, gospod Jožef iz Prekmurja, vi iz Prlekije, bilo, kar ste morda v začetku pomislili, to pa bo šlo morda teže, kot sem si predstavljal. Zdaj, dejansko, tega ne bi ponavljal, kar je kolega Jože že povedal, to je odprilike za nas, ki živimo dejansko v tem območju Slovenije, delamo pa v Ljubljani, odprilike enako. Ja, ko smo prišli v Ljubljano, dejansko jaz sem prvič prišel leta 2008 in od takrat sem tudi poslanec v državnem zboru. Sam začetek je bil relativno zelo težak. Ne. Marsičesa človek ne pozna, ne ve. V končni fazi, če sem čisto iskren, ne trebaš obvladati prostore hiše državnega zbora, kar pa ni tak čisto enostavno, ker je toliko različnih hodnikov, da se v končni fazi začetku kar izgubljaš. No, potem pa počasi stvari pridejo, otečejo se. In moram reči, začetek je bil relativno zelo težek, vse enostavno in preprosto, niti sistema dela v državnem zboru ne poznaš. Vedel sem, da bomo delali po odborih in da bomo sedeli na plenarnih zasedanjih. Kako pa zadevo razporediti, pa je bilo že malo težje. Ogromno je materije, ki bi jo moral človek proučiti in se seznaniti. Je pa res, da enostavno in preprosto vsega ne moreš storiti, pa se bolj koncentriraš dejansko na tiste vprašanja, ki so vezane za organe, se pravi za odbore, katere ti zastopaš strani poslanske skupine v državnem zboru. Ja, trije, štirje odbori so tiste. Seveda pa je pa specifika. Ne, saj moram tudi to povedati, da je kolega Jože Horvat tudi po spremembi na funkciji predsednika njihove stranke postal poleg tega, da vodi odbor za zunanjo politiko, tudi vodja poslanske skupine. In moram reči, da je ta funkcija relativno zelo zahtevna. Bom rekel, odprilike v stranki najbolj nezahvalna. Si dejansko poslanec, si prvi med enakimi in seveda rešuješ tudi probleme, ki so znotraj poslanske skupine. In seveda specifika pa je to, če si v vladni koaliciji, potem enostavno in preprosto imaš tudi več obveznosti, kaj se tiče samega usklajevanja določenih zadev. Tako da, na primer, mi smo imeli vsaki torek sestanek vodja poslanskih skupin koalicije, kjer smo se dogovarjali, kako in kaj naprej v tistem tednu in analizirali prejšnji teden. Vsaki četrtek pa smo imeli tudi skupen sestanek pri predsedniku vlade, ker smo se pogovarjali o aktualnih zadevah. Na tem sestanku so sodelovali pa predsedniki strank in vodje poslanskih skupin. Kot vodja poslanskih skupin, ne? Včasih treba tudi, kot radi rečemo, gasiti kakšen požar, ne, znotraj stranke, ne nazadnje, pa tudi stati za hrbtom predsednika stranke, ki so običajno na kakšnih ministerskih mestih, seveda, če si v koaliciji, če pa ne, pa v opoziciji. Tako da tudi to je ena še od odgovornosti in prav, da smo izbrali prav vajo za tale pogovor, kajti res vseh vidikov dobimo informacije. Jože, vi ste predstavnik oziroma član odbora za ustavne komisije, za finance monetarno politiko, ne?
To se pravi, ste pri denarju nekje zraven, ne? Tudi predsednik odbora za zunanjo politiko. Franc, vi ste pa... In član odbora, Evropske unije. Točno, Evropske unije. Odbora za obrambo pa mandatno-volilne komisije. Vse bili ste v teh dveh odborih, ne? Tako da imate kar precej odgovornosti. Predsednik države ima dovolj časa zgleda, da včasih tudi še v prostem času gre kaj teč, pa malo jogginga in vsega ostalega. Vidva za prostodejavne stvari, hobije v Ljubljani nimate preveč časa med tednom. Vse tako se mi zdi. Kar se mene tiče, morda mi bo kdo učitev, da si ne znam časa dobro organizirati, ampak nikoli pravzaprav tekom dneva ne pridem do tiste točke, da bi rekel, aha, zdaj sem pa prebral in odgovoril na vso elektronsko pošto, aha, zdaj sem pa prebral vso gradivo, da sem potem lahko jutri ali po jutrišnjem pripravljen na zasedanje delovnega telesa, torej odbora, ali pa pripravljen na razpravo na plenarnem zasedanju. Res je, poslanska skupina, to se bo kolega Franc gotovo strinjal, se običajno razume kot srce stranke. In voditi to srce ni enostavno. Ni enostavno. Bodi si v koaliciji, bodi si v opoziciji. Moraš vedno usklajevati. Včasih, kdo ima napačno mnenje in pravi, da imamo pri nas strankokracijo. Tako kot šef stranke reče, tako se potem glasuje. Ni res. Mi na sejah poslanske, redne seje so vsak teden, običajno ob torkih, gremo skozi dnevni red, gremo skozi zasedanje vseh delovnih teles in tam oblikujemo stališča, tudi s pomočjo strokovnih sodelavcev, ki jih imamo. To je sicer zelo skromna zasedba, državni zbor nima veliko strokovnih sodelavcev, ampak kar se tiče mojih oziroma naših, so zelo kvalitetni, to lahko rečem. In normalno je, da tam predebatiramo zadeve in tudi precej normalno je, da stranka potem zavzame neko stališče o nekem zakonu, celo o amandmaju. In normalno je, da če nadaljujem, da potem tudi praktično enotno glasuje. Včasih so tukaj razlike, ne, pri kakšnih posameznikih. Ampak glejte, če imamo nek skupen, torej, če ima stranka nek osnovni program, in potem, če gledaš skozi optiko politike stranke, skozi osnovni temeljni program, potem se praktično usklajenost, ne? Se zna odločiti in ta usklajenost je običajno 100%. Izvolite, Franc. Ja, brez usklajevanja enostavno in preprosto ne gre. Ne? Zdaj, pojavljajo se težave takrat, ko imaš poslansko skupino raznoliko, ki tudi vsaki posameznik zna drugače razmišljati. In tudi to, da je ideološko na eni strani ali pa na drugi. Pri nas imaš te seveda tudi take primere in seveda takrat je bistveno težje usklajevati, kot pa, ko je ideološko, so vsi nekako enotnega mnenja oziroma so enotno prepričani. Ampak pustimo zdaj to. To toliko niti ni pomembno, to je pač delo, ki ga moramo mi, vodje poslanskih skupin, opravljati. Ne? Ja, poleg teh dveh odborov, ki ste jih malo prej naštel, pa seveda, vsaj pri meni je bilo tako, da vsaki torek in vsaki četrtek sem mogel posvetiti delu koalicije. In to mi je vzelo ogromno časa, to je bilo okrog 140 sestankov, tako na eni strani kot na drugi strani. Ne. Tolikokrat verjetno skoraj ni noben odbor, matično delovno telo v državnem zboru zasedal, kolikokrat smo mi imeli to vrstne usklajevanje. Počutje znotraj poslanske skupine je lahko zelo dobro v danem trenutku, včasih pa se tudi zgodi, da so tu pa odprta vprašanja in jih je enostavno in preprosto bistveno teže reševati. V vsakem primeru imamo za to tudi strokovno službo. Tudi jaz moram reči, da imamo pridne strokovne sodelavce oziroma sodelavke in sodelavca in da brez njihove pomoči enostavno se ne predstavljam, kako bi mi funkcionirali. Le treba z določenih vidikov zadeve pogledati. Eno z vidika tega strokovnega po vprašanju določenega zakona, po drugi strani pa spravnega vidika. Kljub temu, da imamo mi v državnem zboru pravno službo, ampak tista je, pravna služba je državnega zbora. Znotraj poslanske skupine pa pač imamo svojo in na tak način potem tudi pripravljamo gradiva od stališč, razprav, tudi če se piše kak je zakon, s tem, da moram vseeno povedati javnosti,
da je tu pa razlika. Naprimer, če si v opoziciji, potem vlagaš zakone in to je logična zadeva, če pa si v koaliciji, pač pa namesto tebe zakona običajno vlagajo, se pravi, vlaga vlada in seveda potem je to predlog tudi tvoje stranke oziroma poslanske skupine, da ta primerjava, ki jo nekateri delajo, koliko je kdo vložil zakonu, koliko je kdo postavil poslanskih vprašanj. Veste, da bi jaz poslanska vprašanja postavljal ministrom iz naše kvote, je malo čudno, včasih že treba kaj poprašati, ne? Ampak je čudno. Ne? Tudi malo manj je običajno, da koalicijski poslanci postavljajo vprašanja vlade, če naprimer, da imajo na čelo vlade svojega predsednika, potem pa njim postavljajo vprašanje. To pa za opozicijske poslance je orodje in prav je, da se ga tudi masovno koristijo. Povedala sta nekaj več v zakulisju dogajanja. Diplomatsko sta se izognila v temo, kaj delata v prostem času. Malce sem usmeril pogovor, če je čas za kakšen šport, morda ogled kakšne tekme, če se že aktivno ne ukvarjata. Je pa Ljubljana pač središče, metropola, veliko priložnosti za obisk kakšne opere, muzeja, gledališča, ni časa za to. Doma zvečer pred TV sprejemnik pa še pogledate tisto, kar vam je morda ušlo. Franc, mogoče vi? Žal moram reči iskreno, da je moje bivanje v Ljubljani na relaciji državni zbor Šubičeva 4, pa potem na igrišku 6. Ne, tu je hoje nekje okrog dobrih 5 minut. Bistveno kaj večjih možnosti in časa enostavno in preprosto ni. Če tudi prideš pozno zvečer, še treba določene stvari za naslednji dan pogledati. Tudi prebrati kaj, pogledati televizijo, se to je naloga v končni fazi politika, ne? In če ti ne spremljaš časopisja, informacij, potem enostavno kot politik ne moreš funkcionirati. Moje hoje je mogoče 2 minuti več, jaz imam službeno stanovanje na Gregorčičevi, tako da na tej relaciji se s kolegom Francom večkrat srečava. Je pa res, da praktično ostane čas samo kdaj pa kdaj za kakšno kavo s kakšnim prijateljem, s kakšno družbo, ki slučajno pride v Ljubljano ali pa kakšen župan iz Pomurja recimo ali pa s kakšnega drugega dela Slovenije se oglasi morda ali po nasvet ali pa na nek pogovor. Potrebno pa je seveda razumeti, da smo seveda poslanci vsi tudi člani političnih strank. In da tudi stranke imajo svoje aktivnosti, imajo svoje organe, ki zasedajo, bodi si, da je to kongres, bodi si, da je to svet stranke, izvršilni odbor, ki običajno pri vsej stranki zaseda tako 14 dnevno. Torej, tudi to so potem aktivnosti, ki je enostavno, kjer se enostavno pričakuje razpravo in mnenje poslanca na vseh teh strankarskih organih. Sploh pa zdaj, ko grejo volitve, blizu, ko je bilo potrebno sestaviti volilni program. Veste, to je ogromno dela, imamo ogromno resorjev in potrebno je ta program predebatirati s strokovno javnostjo, da potem vsa zadeva ima neko formo. Je toliko časa proti večeru, da še kakšna beseda, pošta, telefonski klic gre k družinam domov v deželo ob Muri? Včasih se jaz hecam, ampak to pravzaprav ni hec, to je bolj žalostni del življenja. Včasih se hecam, da sem privilegiran, ker nimam družine v Ljubljani. No, ja. Pravi, lahko delam 24 ur na dan, ne? Ampak to kaže dejansko na relativno slabo kvaliteto življenja. Tukaj nas seveda rešujejo mobilni telefoni ali kakšna druga komunikacija preko Skypa. Ko pokličeš ženo, otroke in tako naprej, tudi kaj vprašaš, tudi kaj, recimo, če imaš kakšen javni nastop, če ti družina da neko povratno informacijo, to je veliko vredno, da ti pove, je tam pa si to slabo izpeljal, tam pa si morda bil dober in tako dalje. Tako da glede kvalitete življenja, kar se tiče poslancev iz Pomurja, je ta relativno slaba, ko razmišljamo o družini, ne? Kje le je naša nekak okolica, kjer vsi skupaj črpamo neko energijo, ki pa je veliko potrebujemo.
Imate stanovanje, ne dobite pa verjetno kakšne odškodnine oziroma prispevka za ločeno življenje. Franc, verjetno zgodba podobna kot Jože. Podobno, jaz mislim, da ne bi bilo smotrno ponavljati teh besed, ki jih je Jože povedal, saj jih doživljamo v glavnem poslanci iz Pomurja na tak način, kot je to on povedal. Je pa res, da nekateri poslanci z našega prostora pa tudi dnevno potujejo, kar še po moji presoji bistveno težje. Ja, jaz z svojimi leti si enostavno in preprosto tega več ne morem privoščiti. Bi pa eno zelo specifično stvar želel povedati pomurski javnosti, da vsi poslanci in naša poslanka Marija Bačič tvorimo klub pomurskih poslancev, kjer se o vseh tistih zadevah, ki so striktno vezane za pomurski prostor, tudi o te zadeve pogovarjamo. In smo verjetno, neverjetno, ampak se skoraj prepričani, edine poslanci, ki smo na regijski ravni na tak način povezani. In zdi se mi fajn, da smo enostavno in preprosto tu vsi enaki, se pravi koalicijski in opozicijski. In ja, neki korak pa za pomurski prostor tudi na tak način lahko pomagamo razrešiti. Jaz sem prav vesel, da smo že leta, oziroma v mandatu 2004-2008, napisali statut in takrat prvič ustanovili klub pomurskih poslancev in ta se običajno konstituira vedno na dan konstituiranja seje državnega zbora. Trenutno nas je 7 članov in ja, torej smo večji kot kakšna poslanska skupina. In sva, kot je kolega Franc rekel, prav potrjujem, da smo zadovoljni, da ko gre za izključno vprašanja vezana na Pomurje, da se dobimo. Ni toliko časa, da bi sedeli. Običajno so ti sestanki tako stoječki. Ampak se dogovorimo, ne? Se tukaj poenotimo in to je gotovo neka kvaliteta pri parlamentarnem delu. Predvidevam, da tako ocenjujejo tudi volivci in volivke. Veselita se verjetno že, ko se prebudita v petek, veste, da boste se počasi vračala v deželo v Muri, včasih ne, večinoma pa vendar. Ko sta doma čez vikend, pa seveda še kakšne druge obveznosti, se veste, kupica prireditev v domačem okolju, v lokalnem obdobju, vsi bi želeli tudi na kakšnih proslavah, na kakšnih drugih stvarih imeti državnega poslanca. In tudi tam potem v navednicah zanemarita družino in še kaj, ker si vzameta čas za lokalno skupaj. No, jaz moram reči, da največ pozornosti osebno posvečam različnim razgovorom, ki jih izrazijo, da jih opravijo z mano naši občani, občanke, naši državljani, državljanke. Mogoče manj dajem pozornosti svečanim dogodkom, ki se odvijajo v različnih delih volilnega okraja. Z ljudmi pa se rad pogovarjam in tu ne izbiram dneva. Je to lahko ponedeljek, če sem doma, seveda pa v soboto in nedeljo, tudi dopoldne, z veseljem taki razgovor, ki je predhodno najavljen, tudi upravim. Ja, moja poslanska pisarna je odprta tako na sedežu občine Črenšovci, večkrat pa pravzaprav doma. Ne? Tako da danes predno v poznih večernih urah odrinem proti Ljubljani, imam še dva pogovora. Ljudje imajo, se veste, razno razne težave in poslanci poskušamo prvič ljudi poslušati, drugič potem kakšno zadevo tudi rešiti v okviru svojih pristojnosti. To je potrebno povedati. Naše pristojnosti, ki smo predstavniki zakonodajne veje oblasti, so tukaj relativno omejene. Lahko pa seveda pomaga poslanec, da nekomu napiše neko prošnjo, nekomu napiše neko pritožbo in prevrata, morda, prevrata in tako dalje. In to seveda z veseljem delamo, to je ne nazadnje naša dolžnost. Cenjeni gledalke in gledalci, ko smo takole sedaj spoznali delo, poklic, kot je rekel Jožef, državnega poslanca, se slišali, da je precej naporno, da ni tako lahko, da ni vse tudi v tistem denarju, ki ga nekateri vidijo kot večji zaslužek, kot če bi bili nekje v svetu v Muri zaposleni. Prepričan pa sem in zadnje vprašanje obema, da vendarle neke lepe stvari so iz vajnih mandatov, ki se želita spomniti, ki boste rekla, zato, ker sem lahko to postoril za svoj kraj, za svoj okraj ali pa pomagal temu človeku ali kakorkoli drugo, ki
va, ma da naprej zagon, energijo, da vztrajata v poklicu državnega poslanca. Gotovo so tudi lepi trenutki. No, jaz ne bi izdvajal tistih pomembnejših zadev in dosežkov, zaradi tega, ker je teh bilo kar precej, nekaj tudi seveda slabih zadev, bi pa predvsem rad izpostavil to, da ta institut, državni zbor, ne funkcionira samo takrat, ko so prižgane kamere in ko so poslanci v različnih sejnih dvoranah, ali so to velike, mala, velika sejna dvorana, male sejne dvorane, ampak da mi funkcioniramo tudi v notranjosti tega državnega zbora. In moram reči, da ne poznam poslanca državnega zbora vseh treh mojih poslanskih mandatov, da z njim nisem imel korektni, pristni odnosov in da se nismo na hodniku pozdravljali in če je treba, tudi spili kako skupno kavo in se o katerih zadevah tudi takole neformalno pogovorili. In to se mi zdi pa zelo pomembno, da poslušalke, poslušalci, gledalke, gledalci dejansko to slišijo, kajti marsikdo si misli, da mi tako funkcioniramo tudi na hodnikih kot pred kamero oziroma v dvorani. Zdi se mi, da je to zelo pomembno, kar je kolega Franc povedal, ker včasih imajo ljudje predstavo in pravijo, vi se tam samo kregate. Ne, mi razpravljamo, imamo argumente, eni imajo argumente za, eni imajo argumente proti. Včasih je tudi glas povzdignjen, to je čisto človeško in kot sem uvodoma povedal, glede, smo samo ljudje. Ampak potem, pa, ko pa gremo iz sejne dvorane, pa veliko krat si damo roke, spijemo kavo, ko je čas malice oziroma kosila, ne gledaš, kje sedijo tvoji, gledaš morda, kje sedi tvoj poslanski kolega, eden izmed ostalih 89. Pa se pri njem sedeš, pa kakšno rečeš in navadno tam tisti pogovor za tisto mizo tudi ostane, ne? Kar je povsem razumljivo. Seveda, uspehi so, gotovo so uspehi večji takrat, ko si v koaliciji, ker lahko vplivaš na kreiranje, na projekte, na politiko v državi. Mi dva sva poslanca iz Pomurja. To ne pomeni, da sva poslanca za Pomurje, sva poslanca za celotno Slovenijo. Takšna je pač naša ustava slovenska. Seveda pa si vesel tudi, če uspeš s kakšnim zakonom, včasih tudi s kakšnim amandmajem, ko si v opoziciji. Dejstvo pa je, da koalicija je tista, ki podpira vlado in tam seveda imaš večji vpliv. Zato je cilj vsakega, vsake stranke in vsakega kandidata, ki gre na volitve, da zmaga. Vse veste, se spomnite gospoda Omana, ki je davnega leta rekel, mi gremo na volitve za to, da zmahamo, če ga smem tako direktno imitirati. Hvala, da ste si vzela čas. Vkolikor boste šla v borbo, v boj, v tekmo, kot eni rečejo, za novi mandat v državnem zboru, veliko uspeha. Morda se vidimo v tem studiju še pred državnozborskimi volitvami, kaj ti cenjene gledalke in gledalci v naslednjih oddajah spremljate malce tudi spored. Televizija AS iz Murske Sobote bomo predstavljali kandidate za državnozborske volitve različnih političnih strank. Torej, takrat pa bo šlo za res, danes pa se obema poslancema zahvaljujem Jožefu Horvatu, Francu Jurši, da ste bili z nami in predstavili tako pestro z lepimi besedami poklic državnega poslanca. Hvala vama. Hvala za prijazno povabilo. Tudi jaz se prav lepo zahvaljujem za prijazno povabilo.